kultur, temveč je osnovna težava, da gre za ljudi, ki niso člani tega občestva, da so to, tako kot je bilo rečeno, drugo razredni državljani. In če lahko samo še z enim stavkom se dotaknem tega teksta, v njem piše, da je morda prav, da je to drugorazredna tema. Meni osebno se zdi, da bi bilo, kar ta avtor seveda ne bi napisal, ampak predvsem potrebno poudariti, da je ta tema žal res drugorazredna. Kajti vse do danes, pa minilo je 20 let od nastanka nove države, je v javnosti še vedno prevladujoče mnenje, da so bili ti poboji nekaj takega, kar ni uredno obsojanje v taki meri, kot obsojamo druge družine. Mi se pravzaprav mi, ki danes smo v tej dvorani, pravzaprav pripričujemo prepričanje. Mi poboje razumemo tako, kot jih razume, kot naj bi jih razumeli normalni ljudje, da ne rečem civiliziran svet, ampak normalni ljudje zločin nad komorkoli razumejo kot zločin. Vendar pa je to javno mnenje, ki toliko časa že lepti nad to Slovenijo, pravzaprav nekaj posebno težko uporabiti, ampak človek dobi ta občutek, da to javno mnenje je nenormalno, da se potem človek vpraša, kaj je z ljudmi, če 20 let v tej Sloveniji, da teh povojnih pobojev ne prepoznajo kot velikega zločina. Gospod Možina, vi ste služi, bil ste tudi rektor, en mandat Televizije Slovenija, se pravi institucije, v kateri je koncentriran duh časa. In kot tisti, ki ste prvi se dotikal teh tem z svojimi dokumentarci, se najbrž tega duha časa dobro izkusil na svoji lastni koži. Te dni beremo, da ste prvi na seznamu za novi odstrel. Hvala za besedo in lepo zdrav vsem Mariborčanom in ostalim. Res je, da je gotovo v ustanovi, kjer že kar nekaj časa delam in sem jo tudi vodil, veliko duha časa, vendar je, mislim, da čisto dovolj tudi duha tega časa in prihodnega časa. In tako je pravzaprav vedno bilo, vsaj zadnjih 20 let, kar to televizijo bolje poznam. To je gotovo ustanova, ki si jo je takratna oblast zamislila in jo tudi izkoriščala kot glavno propagandno sredstvo, tako je bilo po vseh komunističnih državah in Slovenija tudi nobena izjema. Če je včasih zmanjkal ton iz kakšne partijske konference, so ljudi tudi zaprli na Povšekovo, kot sem zadnjič slišal. Sicer se pa podrobnosti, kaj in kako so se stvari dogajale, še vedno niso najbolje raziskane. Kljub temu duhu časa pa moram reči, da je javna televizija, ne, če vzamemo rezultate dela posameznih novinarjev, ne samo mene, tudi drugih, ki so že pred mano raziskovali te zadeve in dosegali odlične rezultate, vendar le med tistimi, bomo rekli kar redkimi ustanovami, ki je zadnjih 20 let popravila vsaj del svojega dela. Stoji, da je slovenski javnosti predstavila, kar je v kontekstu raziskovalnega novinarstva možno, problem, ko vrednotila in tudi v veliki meri pokazala, kdo so krivci za to, kar se je dogajalo, ki so itak očitni, ne, končno. Ve se, kdo so bili glavni ovni v čredi, ki je to počenjala in kam je ta čreda potem prišla. Zdaj, zakaj ukvarjanje s tem, ki so tudi predgovorniki dobro povedali, da gre za neko osnovno civilizacijsko normo. Glejte, naša civilizacija se začne približno takrat, ko človek začne pokopavati osebo, umrlo osebo svoje vrste, to je dobrih 5000 let nazaj naprimer. In vsa ta zgodovinski lok, praktično do 60-70 let nazaj, se je to pokopavanje dogajalo in se je mrtve spoštovalo. Seveda so bili tudi časi, ne vem, rimske invazije, pa selitve narodov, barbarskih udorov, slovanskega udora in tako naprej. Vendar
ni poročil, da bi se tako sistematično ljudi pobijalo in tako sistematično potem ta grobišča prikrivalo in uničevalo. Tako da smo v tej, če malo poenostavim, ne, vendar teza, mislim, da se je dal upravičiti, 5000-letni zgodovini naše civilizacije smo gotovo tam nekje, že v nacizmu seveda, ampak tudi v našem slovenskem komunizmu prišli do najnižje točke, kar je možno sploh prideti. In žal se konotacije tega revolucionarnega nasilja, medvojnost, zlasti po vojni, vleče v današnji čas. To pa zato, ker so, moramo vedeti, kdo je tisti, ki tukaj mogoče se veče in še ostale opisuje kot postolomce ali nekaj podobnega. To so pravzaprav ljudje, ki služijo centrom moči, ki so živo zainteresirani za to, da preiskava teh zločinov, niti kakršnakoli beseda o teh zločinih nikoli ne bi prišla na dan. No in kdo je lahko živo zainteresiran za to? Ja, seveda tisti, ki ima neko povezavo s temi zločini in s prikrivanjem. Zakaj bi sicer ljudje, izobraženi ljudje v 21. stoletju služili nekemu prikrivanju zločinov, če niso očitno za to zainteresirani, očitno poznajo ljudi, ki so to počeli ali pa izhajajo iz sredin, ki se še vedno dovolj identificira s temi zločinci, da jih prekriva. Iz sredine, žal moram tako reči, iz končno naslednice stranke, ki je bila takrat na oblasti, kjer se še danes, kot je povedal poslanec Magajna, govori o tem, kateri novinari so za odstrel, ker delajo take oddaje. Mislim, to je popolnoma nenormalno in to je grozljivo. Ne? Mislim, da se mi zdaj v zadnjih dveh letih smo se res premaknili še veliko, veliko bolj nazaj, kot si mogoče tukaj tudi sedeči mislite. Stvari so veliko hujše. Tukaj kolegi so naredili velike premike vsak na svojem področju. Sedaj so skoraj vsi brez te operativne funkcije. Pravi, oblast je govorila eno, delala pa povsem drugo. Seveda nobena teh oblasti po vojni ni imela po vojni, mislim, osamosvojitelji, ni imela dovolj moči pa dovolj probojnosti, da bi naredila korenite zadeve. Vendar je pa treba prav določeno povedati in vedeti, da je vendarle ta tranzicijska levica tista, ki očitno s svojimi sredstvi aktivno sodeluje pri onemogočanju obravnave teh problemov, medtem ko so tudi pomladne stranke, ko so bile na oblasti, bile preveč pasivne. Ampak pravim, kdo je pa aktiven na tem preprečevanju, pa naj bo popolnoma jasno. In če imamo tu še predsednika, ki govori o drugorazredni temi in seveda se z veliko skrbjo in občutkom neke civilizacijske krivde spominja žrtve v Srebrenici, krati pa pozabijo na hudo jamo in seveda grobišča v Sloveniji, potem je jasno, da kaj veliko ste nacije na tem področju, ki je seveda najbolj bistveno, spravi izvor nacije v spoštovanju mrtvih, ne more biti kaj veliko. Mogoče še en stavek, ki se ravno zdaj zaradi poklicnih potreb ukvarjam z malgaško kulturo, ne, z vidika Evrope, popolnoma zaostalo. Tam je spoštovanje mrtvih na izredno visokem mestu, spoštovanje prednikov, na tem te veli vsa njihova civilizacija. In tako je več, ali imam povsod. Če ti predniki ležijo pobiti v jamah, ki niso niti grobišča, ampak se pravzaprav priprita morišča, in če je teh več 10.000 v Sloveniji, številka je lahko še veliko višja, potem je jasno, da ta energija nepokopanih trupel ne bo dala miru Slovencem še veliko časa. Hvala, predno. Vedno, nekako gremo in medija stres in dovolite še nekoliko bolj osebna vprašanja. Koliko poznam in vem, mi nas vseh pet, ki nas tu sedi, dobeden nima domobranskega backgrounda. Gospod Ferenc, vaš oče je bil zgodovinar, ki se ukvarjal s partizansko zgodovino. Torej, najbrž ni ste imeli interesa, da ste se začeli ukvarjati s temi vprašanji zaradi tega, ker bi to bil neposredno vaš familiarni interes. Gospod Dežman je iz totalno partizanske familije, stric je narodni heroj in, koliko vem, na začetku svoje karijere je tudi sam bolj ali manj bil seveda oblikovan po komunističnem miselnem modelu. Gospod Možina je Primorc. Primorci po pravilu ne morejo biti, recimo, kaj drugega kot antifašisti. Ne? Zdaj, gospod Janik, vi ste sicer z Jesenic, ne, to je že nevarna geografska konstelacija, ampak predvidevam, da tudi nimate kakega nekega zdaj. On je Erklov sosed. Da, morda, kje je bil tisti vaš začetni motiv, zaradi katerega ste se vsi teh svod dotili? Ja, če si imel, da jaz ne tem povedal, kaj je bil motiv,
začetka je bil nekoliko službeni, povezan pa je bil z Kočevskim rogom. Kočevskim rog vemo, da je bil tam od intervjuja Kozaka, revije za Ljub, 75. leta, simbolni kraj, grobišč. Za množična grobišča po Sloveniji se kaj dosti ni vedelo. Kočevski rog je bil tisti, za katerega smo po tem intervjuju vedeli, da je tisto kraj, kjer je izginilo na tisoče in tisoče ljudi. Službeno sem se zahvaljal z kočevskimi Nemci in njihovimi učenji, da smo imeli kočevskim rogom in celi kočevski in seveda z gozari, so mi pokazali prve lokacije, kjer so ta kraša brezna, kjer ne bi bila tudi takrat podnevna grobišča. To je bil nekaj prvi začetek ukvarjanja, seznanjanja s nepripitnimi grobišči v drugi grobišči 80-ih let na terenu. Zaradi tega smo potem tudi v ustanoviti komisije leta 90, ki je z ministrstva za kulturo vpoklican v to komisijo in sem lahko od vsega začetka, pa lahko rečem se, tudi do danes nekako spremljal delovanje in pa možnosti delovanja te komisije, za katero se sicer mislimo, kaj vse lahko naredi, ampak je zavezana z močmi preko delovanja državnih inštitucij, kaj je komisija sama ne more, kaj je vse nič naredi. In prvo desetletje sem lahko spremljal, kako so se zadeve zelo, zelo počasi odvijale, samo na teh področjih, Teharje, potem kapela na Kočevskem rogu in vse države, ki so povezane z tem desetletje, se je gradilo kapelo na Kočevskem rogu in ni hotela nastaviti. Te ni moje ljudi, da se nastavi. Enako za spominski park od Teharje, ogromno držav, ki so še danes. In pa tretja zadeva, s katero se prve desetletje skupaj komisija obvala, to pa je javni spomenik, torej je nek enoten spomenik, s katerim bi označevali grobove in vsega tečaja naprej, ampak da tečaj je bil izveden, upravljen, ampak postavilo se je samo pet tovrstnih znamen na slovenskem trgu 2004. Nek večji premik se je lahko zgodil šele po zaslugi prizadevnosti občanov slovenskih Bistrice, leta 2001 in 2002, in pa filmov kolega Možine, ki pa mislim, da je takrat leta 2001 zelo razburkal slovensko javnost in nekako lahko rečem, ker so to spremljal dosti v blizu, prisilil vlado, da je novembra 2001 sprejela deklaracijo, s katero se je zavezala, da se morajo najti vsi grobovi in kjer je potrebno žrtve tudi prekopljeno. Ta izjava vlade iz novembra 2001 je bila posledica torej teh Slovenske Bistrice in pa tega filma od kolege Možine in takrat se je lahko nekoliko bolj sistematično začelo sploh z terenskim delom. Zanimivo, kako je prišlo sploh do tega, da smo lahko začeli v komisiji z evidentiranjem. Leta 1999 je državni zbor sprejel zakon o lastninjenju spomenikov v družbeni lasti in zraven sprejel dva sklepa, da je potrebno vsa prikrita grobišča razglasiti za državne spomenike. In takrat se mi je utrnila misel, ker sem pač nekoliko bolj poznal delovanje in razglaševanje drugih spomenikov, kako naj razglašamo pa nekaj za državne spomenike, če pa niti ne vemo, koliko jih imamo, kje so, kdo je v njih, torej na terenu niso bile poznane. In takrat smo naredili v komisiji en prvi tak seznam, ne boste verjeli, prišli na podlagi seznama Ive Žajdele in drugih časopisnih izrezkov in seznamov in informacij do nekega števila 45 grobišč, takrat leta 2000, in takrat se je v bistvu odločilo, da naj gremo na teren poiskati ustne vire ljudi in to zabeležimo kartografsko, da bodo morda kasnejše generacije znale za temi lokacijami upravljati, jih raziskati in pa urediti. Tako da je prva ekipa, ki je šla na teren, je bil predsednik komisije Viktor Blažič, pokojni Tine Velikonja, in pa sam kot vodja tega evidentiranja. Tako da sploh se je pa ta zadeva intenzivirala, torej po naslednje leto z tem Slovensko Bistrico,